Ne, ne, to je bilo včasih. Zdaj teh zadržkov skoraj ni več. Nekako 80% vseh novo nastalih parov nastane na netu, tako da vsak je samski vrže svoj trg. Ja, kjer populacija pa je največ gor? Največ je nekje od 30 do 50 leta. To je 80%, še vedno je pa in mlajših in starejših na tisoče, ne? Ker je več kot 200 tisoč aktivnih. Ja, spletna stran oziroma on-on, spoznavni servis, je tista prva vstopna točka, kako najhitreje zdaj prijeti do zmenka. Ne? So, kar se veš, če greš v lokal, se gledaš tam par zanimivih punc, recimo, če si fant, kaj boš kar rekel, živjo si ti samska in tako naprej, skratka, je bistveno lažje začepeniti. In potem, ko spoznaš zanimivo osebo, pa se ja greš na tisto spoznavno srečanje in od tam naprej vse postar. Ne, cool, bomo to povedali. Glej, vsak dan sezona on, z razlogom našla so se kle adio, ne rabimo več poslovita, vsaj dva para. To pomeni dejansko... Aha, to, kar se izpiše, pa on kje napiše. Ja, to pa če mi jih vprašamo, zakaj odhajajo in približno dva do tri pari na dan navaja, da so se tukaj spoznali in vija. Ja, to je pa slaba stran tega biznisa, da najbolj zadovoljne stranke odidejo, ker so rešili svoj problem. Ja. Ok, jaz mislim, da lahko počas začnemo. Zdaj vam bo že malo treme. Kaj moram zdaj sploh še vse povedati? Se prav, prva stvar, ne, da smo izrazito za resne zveze, torej servis za resne zveze, pa seveda, da imamo več kot 212 tisoč aktivnih uporabnikov. Zdaj, kaj ćemo najprej povedati? Ali najprej povem, da imamo 80 tisoč parov ali da imamo 12 tisoč aktivnih uporabnikov? Vseeno. Okay. Pa seveda pol brezplačni preizkus, ne? To mora tudi podati. Torej, da ljudje lahko enostavno brez karkoli plačajo preizkusje. Ja, preizkus je brez plačen, pa kasneje se pa takaj plačajo. Aha, koliko pa je? Mesečna naročnina. Ja. Ja. Odvisno, ali kupiš mesečno, tromesečno, polletno, se pravi tam nekaj nad 20 evrov se začne mesečno, pa se pa pač niže cene, glede na to, če kupiš daljši čas. Toliko ljudje dajo praktično za en neuspešen zmenek. Tako da se splača investirati v to. Ja, sigurno se zgodi. Zdaj tako, tisti, ki so že dalj čez nekaj tega, nekaj kilometrine spoznavanja, vejo, da je dobro, preden grejo na zmenko živo, naredi če prej audio-video klepet, audio-video pogovor, zato da vidijo, da tisto tipkanje, a veš, online, da tudi, ko vidiš sliko, govor, gestikulacije, humor človeka prek video klepeta, da vidiš, da je to nekaj, kar hočeš tudi v živo, ne? Ker konc koncev to je igra številk, ne? Če ti iščeš pravo, idealno osebo zase, pa veš, da imaš več kot 200 tisoč ljudi tam, je edino smiselno, da si najdeš par zanimivih, da greš na par zmenkov in potem tam ugotoviš, na licu mesta. Ne? No, moraš vse vnaprej vedeti, moraš človeka začutiti v živo. Hej, ali veš, da je on.com največji, najboljši servis za iskanje resne zveze v Sloveniji? V redu? Najšučinkovit. Aha. Najboljši subjekt. Ok. Ok. Ali veš, da je on.com... Tako da gledajte, če iščete resno zvezo, obstaja daleč največja verjetnost, da boste našli človeka po svoji meri na on.com. Se vidimo!